Kot smo že slišali, smo se danes zbrali na dogodku z naslovom, torej z novimi tehnologijami do boljšega razumevanja in novih možnosti zdravljenja raka, ki ga organiziramo v sklopu projekta Cut Cancer. Da pa enkrat omenimo tudi celo ime, torej gre za Twinning for Excellence, to Strategically Advanced Research in Carcinogenesis and Cancer, kar bi lahko po slovensko prevedli partnerstvo za odličnost za strateški napredek raziskav na področju karcinogeneze in raka. Kot omenjeno, je projekt pridobljen v shemi Obzorje Evropa, začel se je januarja 2023, torej letos, in traja 3 nadaljna leta. Namen samega projekta je torej okrepiti in pa povečati raziskovalno in pa inovacijsko konkurenčnost, odličnost koordinatorja, to je Nacionalni inštitut za biologijo, skupaj z 3 priznanimi mednarodnimi inštituti, in sicer z Stockholm univerzo na Švedskem, v Medical Center v Amsterdamu na Nizozemskem in pa Swansea univerzo v Veliki Britaniji. Seveda pa poleg strateškega mreženja z odličnimi partnerji v projektu podkrivamo tudi številne druge cilje. In sicer izboljšati želimo zmogljivost NIBA z razvojem raziskovalne odličnosti na področju raziskav raka in modelnih 3D celičnih sistemov za uporabo v genetski toksikologiji in v raziskavah raka. Spodbujati želimo ustvarjalnost, podprto z razvojem novih pristopov na področju genetske toksikologije in temeljnih predkliničnih raziskav na raka na nivo. Želimo prenesti znanje in usposabljanje posameznih znanstvenikov ali pa posebnih znanstvenih skupin na nivo, ter s tem razširiti znanje in vplivosti za inovativne rešitve, ki temeljijo na najsodobnejših metodologijah in na področju 3D raziskav raka. Z vsemi temi cilji želimo nekako pojačati odličnost raziskovalcev in pa samega inštituta. Poleg tega pa želimo, torej je cilj v projektu, okrepiti zmogljivost osebe podpornih služb za upravljanje raziskav in pa administracije na nivo, kar vključuje projektno pisarno, pisarno za prenos tehnologij, pisarno za odnose z javnostmi, knjižnico, računovodstvo in pisarno za človeške vire, ki se bodo preko mobilnosti okrepili za izmenjavo najboljših praks. No, vse zadnje pa želimo tudi povečati mobilnost usposobljenih znanstvenikov in podpornega osebja, skupno organizacijo dogodkov, kakršen je tudi današnji. Želimo organizirati poletne šole, delavnice, praktično usposabljanje mobilnost in pa na koncu tudi mednarodno konferenco, s čimer bomo tudi ozaveščali javnost. Seveda pa v samem projektu pokrivamo tudi 2 znanstveno raziskovalne cilje. In sicer prvi cilj je oceniti poškodbe DNK in genomske nestabilnosti, ki veljajo za ene od ključnih značilnosti raka in so tudi ključni dejavniki pri razvoju in napredovanju raka, ki ga povzročajo dejavniki iz okolja, vključno s kemikalijami in nanodelci. Ta v bistvu cilj se ne dotika današnjega dogodka, medtem ko je pa drugi cilj močno povezan z današnjim dogodkom, in sicer to je, da želimo razviti in posnemati mikrookolje tumorjev bolnikov v laboratoriju in uporabiti nove tehnike v prostorski biologiji, ki omogočajo vizualizacijo celične in molekularne sestave tumora kot odzivne zdravljenje. Torej, kot sem že omenila, prvi cilj, čisto na kratko, gre za prepoznavanje rakotvornih snovi in preprečevanje nastanka raka. Tukaj bomo uporabili nove fiziološko pomembnejše modele, 3D celične modele, kjer bomo proučevali torej, poškodbe, ki jih lahko povzročajo kemikalije in pa nanodelci, in pri tem uporabljali najsodobnejše visoko zmogljive avtomatizirane analize za odkrivanje teh označevalcev genomske nestabilnosti. No, sam drugi cilj, ki je pa, kot sem že omenila, pravzaprav nekako središče današnjega dogodka, gre pa za raziskave redkih rakov, to možganskih tumorjev.
Tukaj pa bi povabila docent dr. Barbaro Breznik, ki vodi te raziskave na našem oddelku, da nam nekoliko več pove o sami vsebini. Hvala, Bojana, za besedo. Jaz zdaj vidim tukaj, no, da je slika malo pokvarjena, no, to se opravičujem, mišljeno je, no, da je prikaz celičnih kultur, ampak se boste mogli malo sami vizualizirati. V glavnem, velik del raziskav na Nacionalnem inštitutu za biologijo v naši skupini, biologija raka, ki jih pač izvajamo že več kot 20 let, je povezan z redkimi raki in predvsem z možganskimi tumori gliomi. No. In namen, pač, da so te raziskave čim bližje bolnikom, uporabljamo oziroma smo spostavili tumorsko biobanko. Ne. To pomeni, da mi dobimo biološki material, konkretno tumorska tkiva in tekoče biopsije bolnikov z možganskimi tumori in potem naredimo celične in organoidne modele, ki so v bistvu nekako personalizirani za vsakega bolnika posebej. No. In potem s temi celičnimi modeli izvajamo različne poskuse in v bistvu študiramo tako samo biologijo raka, kot tudi njegovo rezistenco na zdravljenje. Zdaj, na tem mestu, ne, seveda, bi se rada zelo zahvalila za sodelovanje z našimi kliničnimi partnerji, kot je Onkološki inštitut v Ljubljani in Univerzitetni klinični center v Ljubljani, pa seveda tudi Univerza v Ljubljani z medicinsko fakulteto in fakulteto za računalništvo in informatiko. In na tak način smo recimo eno naših študij, ne, smo ugotovili, da en biološki označevalec, jedrni protein, transkripcijski dejavnik 3.28, je povečano izražen prav v te najvišji stopnji gliomov, te najbolj agresivni in najbolj maligni obliki gliomov, glioblastomu. In ko smo nekako zvezavo specifičnega protitelesa, imenovanega nanotelo, proti temu proteinu. Ko smo to uporabili v naši sistemi, smo ugotovili, da recimo ta pristop v bistvu zmanjša širjenje tih rakavih glioblastomskih celic. Potem pa se želim navezati na tale projekt in na nove tehnologije, ker tudi danes ne omenjamo te nove tehnologije. Konkretno, ne, ena od teh tehnologij je prostorska transkriptomika. Ne. Kaj to pomeni? To pomeni, da lahko mi vizualiziramo tumorsko mikrookolje bolnika. Ne. Mi vemo, da tumor ne vsebuje samo tumorskih celic, ampak imunske celice, stromo, različne, različne komunikacijske molekule, kot so citokini, rasni faktori. In mi lahko za to novo tehnologijo določimo ne samo izražanje nekih tumorskih markerjev, ampak tudi njihovo lokalizacijo. Ne, in na tak način lahko mi v bistvu dobimo zelo detaljne mehanizme, kako se rak bori proti terapiji oziroma zakaj nastane ta rezistenca tumorja na terapijo. Ne, in na tej sliki v bistvu vidite, kako dela v glavnem lahko vidite, no, posamezne točke in posamezne transkripte in vidimo, da je v bistvu v tem mikrookolju je zelo širok nabor raznih citokinov, mikrookolja, imunskih celic in tudi endotelijskih celic. In kot rečeno, ne, s takšnimi pristopi mi lahko študiramo biologijo raka in s tem najdemo neke nove tarče, nove možnosti za potem in tudi možnosti za zdravljenje raka. No. In zdaj na koncu, no, bi vas bi radi povabili, da naše aktivnosti in naše napredke projekta spremljate na družabnih omrežjih in na spletni strani projekta. To je to.